Ja, svetniška skupina Nove Slovenije je potrdila rebalans proračuna z razlogom za to, da se vse zaključene investicije od prejšnjega mandata končajo v tem letu in da potem v naslednjem proračunu začnemo novi mestni svet v novi sestavi z novimi projekti in jih izpeljemo do konca. V javnih gospodarskih službah komentiram to, da je bilo previsoko podražitev, kar smo tudi samemu, če tu povzamemo najbolje, ko se je komunalno podjetje zvišalo cene, kar smo tudi samemu direktorju povedali in na zadnji seji mestnega sveta smo pocenili nekje za cirka 3 evre položnico, samo če ne bi za to glasovali, še teh 3 evr naj bilo pocenitev. Smo pa dali gospodu direktorju dodatne vprašanje in pojasnila, da nam prosim, da v čim krajšem možnem času odgovori na vse te vprašanje, ki smo jih zastavili na mestni seji, kar se nam zdi, da je previsoke cene. Če se primerjamo z drugimi občinami po Sloveniji, je trenutno ptujska občina najdražja glede komunalnih odpadkov, komunalne infrastrukture in vode. V Novi Sloveniji smo zaradi tega jih podprli rebalans proračuna, da se stare investicije zaključijo in potem, da začnemo z novimi investicijami. Nove investicije pa upamo, da se bo nadaljevala, mislim, da se bo naredila infrastruktura na desnem bregu Drave, na Mariborski cesti, kjer vemo, da za arheologije imamo velike težave. Potem pričakujemo, da se bo delala ulica na Tratah in Dravska ulica, kjer so tudi zelo v slabem stanju. Obvoznica ptujska, tudi prejšnja sestava vlade, je to potrdila in upamo, da se bo ta projekt nadaljeval. Čeprav so nekateri projekti, ki so bili sprejeti na področju države, so se na Ptuju ukinili. Zakaj? Na to pa vam ne vem povedati odgovora. Verjamem, da se bo ptujska žitnica, ta projekt, da se bo nadaljeval, mislim nadaljeval, da se bo na novo začel delati. Če se bo, da bomo lahko vse te depoje, ki jih imamo sedaj v kletnih prostorih, pokazali širši javnosti oziroma čim večje število turistov, kjer bomo s tem tudi privabili na Ptuj.